Baterijski električni avtomobili so vsekakor sedanjost. Danes imamo na trgu množico avtomobilov, s katerimi lahko prav enostavno shajamo v vsakdanjem življenju. Povsem druga zgodba pa pride, ko govorimo o gospodarskih vozilih in pa ko govorimo o avtomobilih za tiste, ki se vozijo na daljše razdalje, recimo za trgovske potnike. No, v tem pogledu se kot tehnologija prihodnosti najbolj kažejo gorivne celice, se pravi električni avtomobili, ki svojo elektriko pridobivajo iz vodika. In ta danes še tehnologija prihodnosti bo tehnologija sedanjosti za tiste, ki študirajo v tej rumeni šoli, v gimnaziji Tolmin. Ob skorajšnjem zaključku šolskega leta so imeli v tej gimnaziji tehniški dan, na katerem je predavatelj iz Mariborske univerze predaval o vodikovih tehnologijah. Mi pa smo se prelevili v vlogo tistega, ki v redovalnico piše cveke in petke. No, rekli so mi, da sem bil kar zatežen profesor, a kljub temu sem našel kar nekaj znanja. Joj, ki bomo odnesli domov. Kje smo se naučili? Kaj sem vprašal? Da bo v Sloveniji prva vodikova črpalka v Posočju. Vi ste rekli, da so znanstveniki ugotovili, da bi v bistvu rabili porušiti cel sistem in ga ponovno zgraditi, ampak je to kar težko narediti, pač celotno ekonomijo pa to poboljšamo izpuste, da Ena misel je, da damo zelo preveč smeti v smeti. Skoraj 900 milijard, oziroma čez 900 milijard ton smeti. Koliko emisij je treba znižati? 7 do 9 gigaton, če sem si prav zapomnil. Vem, da je nekaj v gigatonah. Da zmanjšamo 1 gigatono emisij, bi morali 2 milijardi avtomobilov, ki bi imeli manjšo porabo od 4 litrov na 100 km. Motor, ki pravzaprav ni motor, in tukaj govorimo o gorivni celici. Kaj gre ven iz avta na gorivne celice? Ne vem. Za kakve celice? Na gorivne celice. Iz avta na vodik. Vodna para. Gorivna celica je celica, ki s pomočjo kemijske reakcije elektrolize pridobiva električno energijo. Sestavljena je iz pozitivne anode, negativne katode in elektrolita. To je snov, ki ko je raztopljena v vodi, prevaja električni tok. Enosmerni tok pošljemo od anode k katodi in tako generiramo to elektriko, ki je potrebna za vožnjo avtomobila. Kakšna je pa razlika med avtom na vodik pa avtom na elektriko? V bistvu avto na vodik je avto na elektriko. V resnici je to neka vrsta avtomobila na elektriko, s tem, da se ta elektrika ne proizvaja na klasen način, ampak to elektriko proizvajajo gorivne vodikove celice v avtomobilu. Dovajaš vodik iz jeklenke in potem kisik in tukaj nastane ta reakcija, elektroliza in nastaja pol voda, ko bo tekala ven. Energija pa s tem, ker je vodik zelo reaktiven plin, je ta eksplozija, s katero se energija proizvaja in to gre potem v to električno celico, kjer se pol poganja motor. Zakaj so baterije problem? Zato, ker je še zmeraj ne moreš dati neko baterijo, ki je omejena na velikost avta. Če daš večjo baterijo, rata težje avto, verjetno. Tovornjaki so namenjeni prevozu tovora, s tem, ko bodo imeli v sebi baterije, bo onemogočen prostor, ki bi bil sicer lahko namenjen tovoru. Zdaj se pa samo malo okrog obrnete, kje bi še lahko prišlo prav, kaj bi še lahko poganjali z gorivnimi celicami? Letala, ladje? Tudi vlaki, na primer, da bi bili na elektriko, tramvaji, metroji. Avto na elektriko pa avto na vodik. Ja, ne vem, sem opazila samo, da eno se polni dosti krajše. Kot sodobna družba smo navajeni, da se lahko usedemo v avtomobili, smo neodvisni od tega, kdaj se bomo usedli, tako moramo pa v bistvu pot nekoliko bolj splanirati, sploh če gremo na neko daljšo.
večino vodika pridobivamo še zmeri z fosilnih goriv, kar je pač še zmeri zelo slabo, mora biti dosti velika količina, da se razcepijo, da se odcepi vodik. Ampak tega nam pravzaprav ne bi bilo treba, kajti vodik nam je na razpolago. Zelo veliko obnovljivih virov oziroma teh virov, ki jih pade na zemljo, gre v nič. In zdaj, če pogledamo na splošno energetski sistem v Sloveniji, velikokrat slišim tudi, da so obnovljivi viri nekako kot smeti v omrežju. Kaj z njimi? Takrat, ko imamo dovolj energije, imamo tudi največ sonca, največ vetra in takrat kaj z njimi? In pravzaprav nima s tem kaj početi. Ravno zato bi bilo smelo, da te viške energije izkoriščamo. Dajmo to energijo, ki nam je sonce pošlje ali pa veter na našo zemljo, pretvoriti in skladiščiti v energiji vodika. In to energijo lahko potem porabljamo na poljubne načine, seveda tudi za avtomobilnost. Mi v Slovenijo letos dobimo že 2 Toyota Mirai. Predvideva se, da bomo nekje od 5 do 7 letih v Slovenijo pripeljali približno 1500 vozil na vodik. To so seveda drzni načrti, zato ker so močno odvisni od načrtov naših državnih in tudi evropskih politikov. Je pa nadvse pohvalno, da je že v samem štartu projekt zastavljen tako, da bodo vodikovi avti po Sloveniji vozili izključno s čisto vodikovo energijo. Namen celotnega projekta je namreč ta, da zgradimo celotno vodikovo verigo od proizvodnje z vključevanjem obnovljivih virov preko skladiščenja vodika in potem distribucije vodika do končnega uporabnika. Seveda ni dovolj, da zgradimo samo infrastrukturo, dovolj je, da poskrbimo tudi za povpraševanje. In H2 Student program je namen tega projekta v smislu ozaveščanja za to našo promocijo, ki poteka po osnovnih šolah, srednjih šolah. Skušamo vplivati na to javnost, ki bo nekoč živela v času vodikove ere. Ker pa gre snov predavanj ponovadi ven skozi drugo uho, se H2 dijaki učijo s pomočjo dirkanja. Z Lego dirkalniki na elektropogon, z Bluetooth povezljivostjo, a najbolj z mladostnim domišljijskim dizajnom. In avto gre. Tako previdno, a super. Zdaj proti kameri, tako je. Kako bi temu rekel, kakšen sorta avto je? To je swagmobil, ne vem kako drugače reči. To je taka reč, kakor smo mi. Mlado, lepo, zabavno. Ni 4-kolesnega pogona? Ni ga, ne. Na zadnje kolesa samo. Bo driftal? Mogoče, upamo. Žal so tudi ta zmagovalni swagmobil na koncu organizatorji podrli in pospravili v škatlo, da ga bodo lahko reciklirali novi učenci na drugi šoli. A čeprav so bili tokrat mladi dijaki tisti, ki so poslušali in se učili eko-naukov, pa naj za konec te zgodbe dijake raje posluša avtomobilska industrija. Uštima čim boljš tehnologijo, da ne bomo vrgli prvo kaj avto v stran, ko bo zdržala več let, kakor zdrži zdaj. Prej, da avto ne bi menjali vsake par let, ampak da bi jih menjali na 15 let. Točno tako. Teh misli se seveda zavedamo bolj ali manj vsi, a čiščenje našega okolja je vse prevečkrat povezano z denarjem, torej s korporacijami in politiki. Tako kot v primeru izbire čiste energije za težka gospodarska vozila, kjer res ne gre samo za vozila, vprašanje je bistveno, ampak res bistveno bolj kompleksno. Naj vam z naslednjim videom to problematiko vsaj malo orišemo. In še bomo raziskovali tovrstne eko-teme, zato vas vabimo, da se naročite na naš kanal in boste prvi, ki boste izvedeli zanje. Se vidimo!